Mir, ljubezen, zdravje. Jaz upam, da ste v redu. jaz upam, da ste v redu. Jaz bi danes pregovorila, grem kar na temo, da ne zgubljamo časa, da bo mogoče video malo krajši. Jaz bi danes v bistvu spregovorila o temi, ki se mi zdi zelo pomembna, ki se name obračate, pa tudi po teh dveh knjigah, ki sem jih izdala in napisala, na tesnobi in na boljšane. Vidim, da je precej čustvenih obtičalosti, da... In všeč mi je, da je vedno več ljudi, v bistvu, ki se jih zaveda in ki čuti v sebi neke pomankljivosti v smislu čustvenih obtičalosti, kot sem že rekla, in jim v bistvu ni vse, da ostanejo na mestu, ampak da se v bistvu začnejo premikati in nekaj naredijo. Jaz bi samo povedala tukaj, ko vidim, da prva stiska, na katero naletimo, je ta, da se tega ustrašimo, da je tega v bistvu, da je to pretežko, da to breme, te ravne so pretežke. In ne malo krat veliko ljudi beži od tega, ne. No in ko se mi tega ustrašimo, oh shit, koliko bomo imeli v bistvu, koliko imamo zdaj nekih čustvenih, ampak to so različne stvari, anksioznosti, tesnobe, panični napadi, to se manifestira, tako telo potem skozi simptome telesne pač pokaže, a ne, te čustvene obtičalosti. To je naš notranji svet, ki ni pretočen, ali pa nezadovoljstvo nad trenutnim položajem, slaba razmerja, toksična razmerja, ali pa razmerja, v katerih nič ne moramo pokazati, da je narobe, ampak človek umira, stagnira, se ne razvija. Ni to to. Ljudje smo zelo taki, da si tako zelo zakrivamo, ne, nočemo videti bistva, ne. Naraj, zelo, zelo lahko je imeti neke površinske, kvazi odnose. Čauči, kako si ljubi, jam se bo zmenila, ker nam bo pasel, ne vemo, joj, ne. To je v bistvu najlažje, vsi neki flotamo po zraku, nekjer nobene obveznosti, a ne. Vsi bi pa radi uživali, pa vsi bi radi imeli pravice, ampak, a ne, ne, bi se pa mi nekaj pa tako, ne, a veste, tako življenje, jaz mislim, da je jalovo, ne. Jalovo, zakaj je tako jalovo življenje? Sicer na pogled zgleda mogoče lahkotnejše, pa lažje to go through, ne, ampak v resnici je to jalovo, ne. Ker tukaj ni užitkov, veste, tukaj ni pravih užitkov, ne. Tako, kot se s prijateljica pogovarjava, ne. Užitki nastanejo, v bistvu ta pravi užitki takrat, kadar dva, ali pa tri, ampak v glavnem gre ponavad za dva, data nekaj težkega čez, ne, nekaj premagata vsak pri sebi ali pa skupaj, ne. In v bistvu, ne, skozi to neko zavezo, ki si jo data, da boste eno ob drugem, ne, prijeta do tazga medu, ne, ne do unga, veste, na začetku, ko smo zaljubljeni, pa je un med, pa ga poližemo, pa nič več ne ostane. Jaz govorim o tem ta pravem, pristnem medu, a ne, ki nastane samo takrat, kadar je nek odnos, si da, dva v nekem odnosu si data neko zavezo, da bosta tukaj en ob drugem in da bosta preigravala zadeve in manke, a ne. In na ta način, dragi moji, tudi notranje čustvene obtičalosti, ta svet, ki je nepretočen, rešimo. Neke stvari moramo rešiti sami, absolutno se strinjam, tudi jaz sem jih meditirala sem sama na gori in tako naprej. Ampak tiste glavne stvari, ki nas matrajo, naše pomankljivosti, naše obtičalosti, našo bup, naša nesreča, naše trpljenje, se vedno preigra z drugimi, z bližnjimi drugimi. Z nekom, ki smo intimni z njim, pri čemer ne mislim na intimnost, samo na seksualnost, ampak mislim, veste kaj je biti intimen? Pristen odnos je tak, da si to, kar si, da je ona druga oseba to, kar je. In v bistvu sem jaz intimna z njim in je on intimen z mano na ta način, da se mu razkrijem takšno, kakršna sem, z vsemi svojimi manki, pomankljivostmi, svojimi prednostmi. In on naredi enako nazaj. In če jaz ne bom sebe pokazala, če ne bom rekla, tukaj sem, taka sem, kad sem, bo tudi težje to drug človek naredil, a ne. Torej, če smo dva, če ste v dvojicah, a ne, dajte narediti ta prvi korak, a ne. Jaz zdaj le takole, zdi se, da jaz tako malo skačem v tem videu, ampak sploh ne. V bistvu se zelo držim te linije. Linija pa je, kako je ta naš nepretočen, kako narediti ta naš nepretočen svet, poln čustvenih obtičalosti spet pretočen. In to gre vedno skozi odnose, dragi moji. Zmeraj skozi odnose, najprej skozi odnos s sabo, ta je najpomembnejši, je prvi, sam sebi moraš biti najboljši starš, najboljši prijatelj, najboljši zaveznik in potem si lahko vse to tudi drugima, ne. Zatorej ne smemo preveč biti sami, jaz super, jaz sem sama po par ur na dan, a ne, to mi je super, potem pa sem tudi z drugimi, a ne. Ker skozi odnose z drugimi se učim, ker se tam zrcalim, ker mi oni ogledala kažejo in bolj, ker mi je nekdo pomemben, na višjo pomembnost, ki ga dajem, bolj bo zafrknen ta odnos, tudi kadar bo prišel do enih stvari, ki jih bova mogla razrešiti, a veste? In poanta je, da tukaj ne zbežite. Poanta je, da se še bolj zavežete, povežete in se te zaveze, poveze, povezanosti, nenavezanosti, povezanosti, da se te povezanosti ne ustrašimo, tudi jaz se ustrašam, absolutno.
Pomembno je, da se ne ustrašimo, da pogledamo onkraj tega strahu, stopimo čez njega oziroma gremo direkt v ta strah noter in tam bomo začeli dosegati take rezultate, da si bomo rekli, Madonna, zakaj tega nisem v bistvu probil že prej, kaj pa to je, ne? Pristnost pa odkritost v odnosih, pa intimnost, pa ranljivost, to niso izi stvari, ki jih nekomu pokažemo, ampak vam nekaj zagotavljam. Brez tega ni užitka, brez tega ni dobrega odnosa. Brez mavsko strnja težko prijemo do zvest, žal mi je. Jaz sem se tako naučila v življenju, lahko mi kdo drugi reče, da me enakva sereš, ne? Život je lep, brez trpljenja. Jaz ne rečem, zavijmo se v trpljenje, to ne prenesem. Ne prenesem, ker se mi človek zavija v trpljenje, pa v nasrečo, zato ker je v bistvu to, na to navajen, ker mu je to neka cona obdobja, zato ker si ne upa naprej, ker ne upa skozi strah, ker ne upa naprej, ker ne vem, kva misel, ne, tega ne prenesem, ne, da se zavijamo načrtno v trpljenje. Ne. Pravim pa, da je treba garati, da se pride do tistega pravega medu. To pa je. In je, najbrž niči simpel se osleč pred enim, ne, govorim o prenosenem pomenu, se slečeš in rečeš, lej, tukaj sem, to so moje rane, tle sem zjeban, tukaj sem nemogoč, a mi pomagaš, ne. To ni simpel, ampak vam pa povem, da je to v bistvu ta intimnost, ta povezanost, to skupno reševanje, skupno delo, užitkarjenje, vse. Pa to je suština, to je srčika, to je bistvo življenja. To je bistvo življenja, brez tega je to življenje prazno, jalovo, brezvezno. Zato se ljudje rabimo. In zato, če ste notranje, čustveno nepretočni, če imate stiske, ne pes dol, ne se zasmiliti sam v sebi, piti na neke tablete, se smiliti sam v sebi, biti v coni obdobja, nič narest, se objemati z trpljenjem in z žalostjo, ni vam treba tega. V bistvu, dajte plunt v roke, postavite se na te svoje noge, se vas nosijo, a ne, če vas nosijo, in naredite nekaj zase in potem tudi za drugega. Ker poanta je, da delamo zase in da delamo za druge. To usrečuje, da nekomu lahko pomagaš, da mu daš samega sebe. Usrečuje tudi, da se pomagaš, a ne. In vzajemno, recipročno, tako naprej. En brez drugega smo nič. En brez drugega smo nič, dragi moji. En brez drugega smo neki atomčki, ki letamo neki po zraku, neki iščemo. En brez drugega smo nula. Tako da ne se bati. Vsi ljudje imamo probleme, vsi ljudje imamo manke, vsi ljudje imamo pomankljivosti. Enega ni, ki bi bil zrihtan. Ko prijete do mene, ko se pogovarjamo, dajte glavo po konc, zravnajte ramena, cari ste, da ste prišli, cari ste, da se zavedate, ne govoriti z mano, nekaj narobe, jaz moram na psihiatrijo, rekel sem in ne si poiščem pomoč, ma bodte veseli, da ste začeli delati na ste, pa vi ste cari, vi ste tisti, ki boste spreminjali svet, ne pa oni, ki bežijo od sebe, pa od svojih ran, pa se delajo, pa živijo skozi neke small talke, živijo skozi neke površinske pogovore, brezvezne, živijo z maskami, živijo odtujeni od samih sebe, tukaj pridejo bolezni, živijo, če si odtujen sam od sebe, ne moreš imeti pristnega odnosa z drugim, pa to je umiranje, to je umor, to samega sebe vsak dan zakolješ, ma odvrzmo te maske in poglejmo sebe, kdo smo, sprejmimo se taki, kot smo in sprejmimo pol tog drugega in dajmo mu to roko in dajmo se povezati z njim in dajmo skupaj pogledati v ta ful lep nov dan, ki prihaja, še prej pa dajmo biti v sedanjosti. Mir, ljubezen, zdravje, ne obupujte, spucite ta prah sebe, ki ste padali, pejte ven iz te zemlje, kar jete po nej, dvigante se, zravnajte ramena in postanite boljši, kot ste bili včeri. Tekmujte samo sami sabo. To je to. Mir, ljubezen, zdravje. Čau, se vidimo kmalu. Čau.